Javno podjetje se je v preteklosti ukvarjalo predvsem z gradbeništvom in vzdrževanjem občinskih cest. V zadnjem desetletju je uredilo status odlagališča nenevarnih odpadkov globoko, razvijalo dejavnost na področju vzdrževanja cest in javnih površin ter gradbeništva, že nekaj let upravlja sistem ogrevanja na lesno biomaso za Trebnje, pred dvema letoma je zgradilo poslovno-logistični center na obrobju mesta. Poslovanje komunale se je v zadnjih letih bistveno povečalo, poslovanje je pozitivno in izkazuje nek napredek. Dejansko zadnja sprememba je bila tudi zaposlitev projektanta, s katerim omogočamo celovito storitev za občine in tudi ostale člane. Tudi številke iz poslovanja so dovolj zgovorne. Lansko poslovanje je bilo pozitivno, presegli smo 6 milijonov skupnih prihodkov. Tudi od leta 2014 dejansko poslujemo pozitivno in prihodki so nam v tem obdobju zrasli za faktor 3, to pomeni z dobrih 2 milijona na dobrih 6 milijonov. V prihodnje se bodo nadaljuje usmerili k tehničnemu razvoju posameznih dejavnosti in povečanju obsega poslovanja v gradbeništvu. Ključna naložba pa bo gradnja tretje etape odlagališča Globoko, ki bo zagotovila obratovanje odlagališča nenevarnih odpadkov do leta 2029. Javno podjetje je sicer v 100-odstotni lasti občin Trebnje, Mokrono, Trebevno, Šentrupert in Mirna. Komunalno podjetje Trebnje je vsekakor vzor dobro stoječega podjetja, dobro delujočega podjetja in veliko zadovoljstvo lahko rečemo v imenu vseh štirih občin, da izvršuje svoje poslanstvo zelo kvalitetno in odgovorno. V ospredje pa postavlja tudi ekologijo. Avtorico pravljice o Bibi, ki je naučila pikapolonico Polonco ločevati odpadke, Andrejo Martinčič veseli, da je podjetje pokazalo posluh za njeno pobudo. Naš namen je res, da drugače, inovativno, zanimivo predstavimo otrokom realen problem. Želimo, da otroci svoje znanje, svoje zamisli, svoje ideje prenesejo tako na svoje starše, svoje bližnje. Obletnico podjetja bodo sicer med drugim obeležili s posodobljeno spletno stranjo in z odprtjem nadstrešnice v zbirnem centru Globoko.